sam s vami ostvarila ta videz, ja tudi na tem kanalu se znamo še lišpat, nismo samo na Fitz Rose urejeni, tudi tukaj bomo še kdaj. In sicer sem se počutila, kakor da bi se malo pogovarjala z vami, kakor da pogrešam ta one-on-one krati, dejansko sem se mogla zrihtati, pride pol mamica in jo bom prijetno na kavico peljala, pa malo tak. Tak da ja, to je tak nek moj everyday basic make-up, kar ga delam že zadnje pol leta, leto, kadar imam make-up, zgleda nekako tako, samo barva na ustnica se menja, kar pač imam najbolj pri roki v tistem momentu, ampak to je pretty much to. Če si želiš videti, kako ustvariti ta videz, vsi izdelki so omenjeni spodaj v infobaru, nisem jih sproti pogovarjala, lahko pa vidiš, kako to ustvariti, če slediš temu videu, ali pa če te preprosto zanima, če sem tokrat blebetala. Tudi o nas milenijalih, pa baby boomerih, pa kako si mislimo, da smo privilegedni in entitled do zadev. Ja, kar deep je šlo. Se vidimo čez par sekund brez vsega tega. Ok, predno začnemo. Naj povem, da v danem času sem nehala uporabljati Beauty Blender, čopiče itd. Ampak sem v tebi dobila tak paket gobic in kul mi je to, ki je bil res ful po ceni, like euro ali dva za vse paket. So precej mehke, ne jih namočim, ampak mi je kul zaradi tega, ker pol zmeri dejansko dobiš novo ali pa si jo magis dvakrat, trikrat uporabim in imaš že novo in mojemu obrazu sem videla, da to paše. Zato, ker imam nepravilnosti in vse to, ne bi rada dodajala še več bakterij in vsega, kar Beauty Blender ju jaz in vsega spere, se mi je bilo kao, da ni toliko bakterijsko in nevim kaj, ampak vse eno, better safe than sorry. Ne se bati, v tem momentu imam čiste roke, sem cilji umila in vsem. Kako je stara? Ne bom govorila vseh imen izdelku, bodo opisani v opisu. Samo klikneš puščico ali read more ali več ali ne vem kak je že na YouTube in se ti bo vse izpisalo, zato ker drugač bi res pol ure dolg video bil in že tako vemo, da preveč rada govorim, tako da ja. To stvari bom tudi pospešila, vzemte si čas, ker da te make-up, to je tisti čas, da meditiraš, da si v stiku sam s sabo in ja. Vseeno pa ta dva izdelka bom omenila in sicer bo Joa Paris Radiance v odtenku 02. Podlaga vzela sem zaradi tega, ker kako lahko vidite, je bila minus 50, lih sem rabila novo podlago, eno svetlejšo. In ker je bila ta minus 50, sem rekla, ok, najboljši čas zdaj, da sprobam, zmeri rada sprobam, kadri je znižano nekaj, zato da se pa ne počutim tisto, ker imam kar nekaj make-upa. Ampak da se ne počutim pa tisto, ok, lih kar sem vrgla denar, ampak ja. In druga stvar, Vichy Dermablend 3D Correction v tempu 25 Nude. Že nekaj časa uporabljam top za kožo z nepravilnostmi, samo trenutno, kako lahko vidite, moje telo ene barve, obraz druge, ker uporabljam samo pravitveno, vsak je toliko, vsaj enkrat tedensko, enkrat na teden popol malo obnovim barvo. In zaradi tega sem nekje med otenki in moram sproti uravnavati, kakšna sem. Ja, kakor sem rekla, upam, da sem rekla, ne vem, se opravičuje za zvoke, ki jih slišite, moji sosedi so se lih odločili, prenavljati stanovanje zgleda. In če dost gledam tja, mucka sem dala na balkon in jo moram imeti malo pod nadzorom, da mi ne čez letita. Nekaj se spravljam, končno si pa rihtati zdravnika, zelo zdravnika in take zadeve, ker odkar sem v Mariboru, torej cirka 5-6 let. Imam zdravnika. In se končno spravljam zaradi tega, ker bi nekaj res mogla iti pregledati, ker tudi 3 dni zdaj nisem trenirala zaradi tega, ker jaz sem vedno pri vseh taj zadevah better safe than sorry in sumim, kaj bi lahko bilo in hočem dobiti potrditev, če je to res, da vem, kak se lotiti in treningu in vsega ponovem. Ampak ja, zdaj sem bila mesi, če sem se že porihtala oziroma kaj pravi in ne nisem, ker mi je snemanje prioriteta, ker pol verjetno nema časa, pride mama na obisk in vem, da pol za snemanje ne bo lih časa za klicanje zdravnika, ja. Dobar, vi bi si mogla se popipati. Pa brke pobriti. Kak si vi brijete brke? Jaz si jih ful rada skremo. Če hočete lahko tudi o teh zadevah, govorim na tem, kanalu, ker vem, da dost punc ali ne ve, kako si jih, ali niti ne ve, da si jih lahko, pa da je normalno, da imamo tudi ženske brke, pa take zadeve. So kao tabu teme, ker mi smo ženske princeske in ne smemo biti neporaščene na nič. Moja feministična stran zdaj vam prihaja. Ampak real life smo, ker pa je society na nas tako pritisnil, zato konstantno skrbimo. Plus grdo je, kadar se pudar gore prime. To je po mojem mnenju, zakaj se skrbimo za to. No, kako je o tem,
posnamem, kaj jaz uporabljam za kakšno depilacijo. Sicer celo drugo telo je precej boring. Ampak ja, bom pa definitivno, sem rekla enkrat v življenju, šla na lasersko vsaj roke. Noge niti ne vem, ker ja, se ful dela, se vsak drugi dan se moraš biliti in vse, ampak to bi ona, s meni ni tako panika noge. Zakaj še zdaj tako nečeš nekaj, da bi bilo še videla to dobila? That's me. Se sama še malo tega nadala, zato ker se mi ni dobro prekrilo in jaz kar ne dobro prekrila, na me zadajem še 20 kg korektorja in vsega in pod očnjaka ste videla, nisem nič dala, bom bolj pred zakaj. Ampak raje kot da dam 20 kg korektorja, ki itak je svetlejši v mojem primeru, si raje malo buildam up podlago. Rodno, kaj si govorila? Ja, da bi lahko o depilaciji govorila. Plus morate vedeti, da imam naravno, kot vidite, brobrveh, naravno precej temne dlake. Plus zaradi mami in tata, ki imata tako genetiko in posledično tudi jaz. Imam še hul močne in goste dlake po celem telesu, kar pomeni, da si moram ful pogosto depilirati. Morem. Da si bolj pogosto depiliram. In ja, že stokrat sem povedala o tem, mislim, da zdaj že znate na pamet, kjer je ta korektor. A je kjera, ki kadar si nanaša stvari pod očmine, tega naredi, da se vse skupi raztegne? Jaz sem parkrat probala maskaro si dati gor z normalnim obrazom in bolj tak si nanašaš. Ne, moraš zmeri imeti ugly faces, to da pol prije perfekšč. To se čutim, da bi lahko pršel bolj nek slogan. Bodi grda za minuto, da boš lepa. Nisi grda, to pa je bilo zdaj resno sramno. Nisi grda, niti noben ne reče, da si kadarkoli grda. Lahko narediš še najbolj obupan obraz, najbolj ne vem kaj, nisi grda. Ok? Razen podlage, mislim da... Joj, res si moram pol ljudi popitati. Mislim, da so vse stvari take, ki kar večkrat sem že omenila, ker if something's working, a ne, if it ain't broken, don't fix it. In preprosto našla sem neke stvari, ki delujejo in zakaj bi popravljala. Pa kaj bo pijet super 8 zjutro, po konci sem ob 7. A sem jaz res tak freak, ker mislim, da cel life že okoli sebe imam samo night owls, jaz sem pa full morning person. Jaz zjutro vidite zdaj, lahko brebetam, lahko vsem, je cool, pač ja, spijem kavico, ampak je bolj navada, ko pa dejansko potreba. Lahko grem gotovo go zvečer po 10. uri, jaz sem sitna, jaz sem zombi, jaz se nisem za pogovarjati, jaz nisem za nič, kakor pa za posteljo. In Marko je pa popolnoma druga pesem. So pazni, kadar si že več let na isti način delaš obrvi, našetko sem bila ful pozorna, ful pazla, kaj vse se zgodi. Zdaj pa, kaj se jih že toliko let lahko zraven in blebetam in mucka sta se mirila, končno. In blebetam zraven in razmišljam o drugih stvarih in vse nad bodo in dol. Tare, kot sem rekla, jaz sem pa full morning person in včeraj smo do tako pol noči in pol enih, tam nekje, bila po konci in gledala Shameless, ba in do konca smo pogledala zadnjo sezono. So začela takole 2 meseca, ali pa mesec zdaj, ne vem koliko. Na začetka gledati to serijo, tako obe dva svoje v obdobju svojega življenja gledala in obe dva svoje v obdobju svojega življenja pa jo nekala gledati. In smo si zdaj zadala, ok, greva gledati vse od začetka, 9 sezon je že vanje zadnja najdaljša, 14 del mislim, da vela. Greva vse pogledati, ker zadnje, pa on zadnji neki delu ni videl, jaz pa že od 6. sezona neki ta zgodalje nisem nič. In smo rekla, ok, začnime. In potem smo včeraj, se me srbi, zmeri kadar, zmeri, zdaj boste rekli, da je alergija, ne se vatni. Ampak karkoli si delam po obrazu, mi tak srbi vse in žgečka. In smo včeraj dokončala, Shameless, do kakaj pol noči in pol, enih, tam nekje sva gledala, cel dan sva gledala, kako kar sem rekla, zdaj raje, I'm taking it slow, malo streča, malo tisto, dokaj ne dobim od zdravnika potrdilo, če je to, kar mislim, da je. In nisem trenirala zdaj 3 dni, sem imela ful preveč časa, sicer sem delala dost, bila produktivna, spucala primar vse ostanovanje, še okna. Joj, zakaj sem tega vlogala, dost bolj zanimivo bi verjetno bilo, kot to blagotanje. Torej ja, še okna, še take stvari, kar pač jih ne bi vsak dan, ne.
in ja, da govorim na vsak dan s to kromačke in se sanje in take zadeve so za mene na vsakodnevni bazi. Pol moram vsak dan. Ok, mislim, da je kar cool. Zdaj grem, ker trenutno mi je samo zaradi tega razloga, ne da je bilo nekaj boljše ali karkoli, zmanjkalo mi ga je translucent, potem si imam ga, ampak ne. Uporabljam tega, s paletke od Latika, ta svetlejšega in pa pol tudi za kontor bom to isto paletko uporabila, ta svetlejši kontor, nekaj prijetno. Ker se mi je malo že spravila, sem pri tem obiste tukaj, kako se pleka stačela. Ko moja tednika bo malo pri meni, do meni dan tudi si naredila peeling, lepo spravila to sem prijeteno doli na novo dale gor, ker v soboto ima tudi od Marko ta familija nek mito, pa whatever, cela familija se dobi skupaj, pač vsi tudi daljni sorodniki na vse to. In ne bi njih prišla fleka, sta plus brez enega nohta, če ste opazili, ker spet se nekaj sem pucala in med tem pucanjem se takrat pravi rada zgodijo. To sem tudi jaz vedno govorila, ko sem bila mlajša, da sem si tak nohte odkrven za sebe delala, zato ker drugače jih grizem. Zmeri govorila, kadarkoli mi je kdorkoli rekel, naj kar ali pospravim, ali spucam, ali pomagam, ali karkoli, sem sva bila, tej nohti, pa to sesi, 15 letnic na primer, tej nohti nisem bi naredila za delo, se pa sem naredila, ampak. Big was a joke. Jaz sploh nisem povedala, kjer dan je. Danes je torek, mislim, da 2. april. Včeraj me je nategrila samo lepa Afna, drug nihče, kadar je dala gor, da se seli. In v tistem momentu sem tudi jaz poslala Marko to njen story, da sem bila, vidi, vsi nekam grejo. Nisem jih tako bila, ampak sem si pa tako sodla misla. Njemu sem napisala samo, o, lej, se selita. Ženske vemo, kaj sem s tem ciljala. Ampak ja, že nekaj cajta se hočem seliti iz Slovenije. Sicer ni lih zdaj tudi najboljši čas za to. In finančno in emotionalno vse bi bilo tudi kak drugi čas bolj idealen. Ampak vem, da nikoli ne bo pravi čas, če bi si vam to govorila. Tako da je zadnje leto, mislim, da no, ne, pozabila sem da še vzela. Zadnje leto, mislim, da je ta želja še takole 15-krat večja. In pa kar sem videla ta story, sem bila, damn girl, je vsaj ena, da si upa. Ja, me pa ta njen story je tak inspiriral, da sem mogla Marko to je tak sad od klub poslat. Ampak ne, zavedam se, da ni pravi čas. Konstantno sem v boju, ali je 24. septembra bo 25. Mlado ali staro, zakaj? Jaz sem konstantno cel life mnenja bila, pri 24, cel life, ni res, ker tako, da so 15 let stari, so ti tako staro stari. Ampak, kadar sem zdaj razmišljala, meni 24 ni staro. Meni još izmeri niti 30, če nimam tudem new age ali whatever i tak šele. Par 30-ih začenja ti govoriti zresni, se pa ne vem kaj. By the way, moj brat je imel par dni nazaj, 29 let. In seveda, kaj sem kot dobra sestra mogla napisati, kar najbolj sovraži ta ona in njegova. Jaz bi teta že komal postala, zato ker ta society naš pričakuje, da boš do določenega leta imel ne vem kaj vsem, in familije, in ne vem kakje šihte, in kredite. Don't do that. Vedem, ima ne stupite zadev na kredit. Moje osebno mnenje. In ne vem kaj vsem. In sem zaradi tega, kot dobra sestra, mogla malo ta naprej vršiti. No, ampak zaradi tega meni 24 res niti malo staro. Sem si še predvsem mlada, zaradi tega, da sem tudi še nedolgo nazaj bila v študentu in da sem študenta srečavala tudi do starejše ljudi. In to jaz od tega ne dojemam. Ampak imam pa zadnje čase ljudi ob sebi, ki mi... Ne, Buki! Ne! Zdaj sem mogla pa malo mamico strogo odigrati. Ja, ob sebi sem začela dobijati take ljudi, ker je tako samo teh letih zdaj, da sem začela poslušati, mogla bi se zresati. Kaj boš pa ti življenje, kdaj bo pa to, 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 ker boste življenje očitno za njih nek checklist. Ampak jaz se ne igram te igrce, hočem živeti življenje in hočem biti srečna 50-letnica, ne zabedirana 50-letnica, bo jedan mi boči niste vedli. Sve ne znam kaj zdaj to delim, ker je ful osebno, ampak moja največja motivacija v mojemu življenju
je jaz pri 50-ih letih. Mislim, da že celo življenje pretty much mi je ta največja motivacija. Pri 40-ih do 50-ih, no. In kar sem zbrala srednjo šolo, to, ki sem jo, in kadar sem šla na faks, ta, ki sem šla, in kar sem začela s blogom, pač karkoli sem delala v življenju, mi je bila največja motivacija jaz pri 40-ih oziroma 50-ih. Ne tako pozitivna, ker veste, obstajajo dva načina motivacije. Jaz sem rada rečem korenček ali palca, mislim, da je. In sicer, če mislite konja, ali pa osla, ali karkoli, lahko motivirate tako, da mu pred obraz date korenček in gre hodit, ker misli, da bo dobil korenčka, ali pa s palcem. Ta moja motivacija je bolj palca. Ampak ja, torej, ja, kaj vi mislite, 24 je staro, ali ne? Bi se mogla že zdresniti, opustiti snemanja, social media, iti zapošliti nekam v pisarno, dokončati faks končno, kar ne vemo, če ga bom kdaj. Ampak pejte se šolat, ker dejansko, če ne veste, kaj delati z lifeom, ja, šola je stokrat boljše, kot pa da si na cesti, oziroma doma igraš igrce in se to lažiš. Jaz samo nočem podpasti pod sistem in jaz ne vem, kaj bi rad, blablabla. Ne, če ne veš, kaj bi rad, te se uči čim več. To sem jaz rekla nedolgo nazaj, par let recimo da nazaj, ker sem se našla v točki, ker sem imala blage veze, kaj bi rada delala z lifeom. In sem rekao, ok, I'm gonna do it all. Če imam ta čas, vidim, da meni kamer ne tako močno vleče, bom preizkusila in se učila v 180 zadevah, zato da vidim, kakve so sploh opcije in da vidim, kaj me bo sploh pritegalo. In mislim, da je to dost boljše razmišljanje, kot pa ležati doma na kauču in jamrat, da pač ne veš, kaj bi delal z lifeom. To je stavni stari program, odlih Slovenci imamo. Več znaš, več veljaš. Jaz ne bi rekao, več veljaš. Ali pa tudi mogoče sam sebi, že če vedrujo. Se pišem vsak mest, to bi lahko gre nadila z vami, plan with me, ali pa neko to foro. Se nadim plane in gole vsak mesec, ali pa zdaj sicer sem malo bila zanemarjala to. In sem si pa rekla, ok, za naslednje četrt. O tem sem govorila, te prisem. Za naslednje četrt je ta, ker se veste, druga četrtina je do aprila do junija. Kaj si želim doseči, kaj želim delati in take zadeve. Vsaj na četrtino si pač razdelim leto, ker tako je tudi boljše za moje pojme, da se večkrat spomniš na svoje goale, da mogoče če kako, kar si ga zadal na začetku leta, ti ni več aktualen, da lahko to spremeniš in da na konc leta gledaš tisto in zakaj sem to spopisala, bi lahko ta čas uporabila za to, pač lažje. To bi lahko spet se videli lesto, no? Ta barva je moja barva. Ta barva je barva za moja mamo, da zdobi ta glas oziroma tako češnjenka. Prav na video, to kar cool. Ne vem več, kaj sem gleda. Torej ja, čim več se učite, čim več probite se naučiti, jaz to kažem vam, gledam noter, kažem za sebe in kažem spogajne z vami. Torej ja, čim več se učite, ne ležati doma in misliti, da ste karkoli privilegirani, da vam kaj pripada, ker mislim, da problem nas milenijencev in zdaj baby boomerjev je lih to, da mislimo, da vse ja, vsak je unikaten in neke osnovne pravice se tudi ostrinjam, da bi nam mogle pripadati, kar nam ne. Ampak mislim, da smo toliko že forsirali s tem, kak je vsak special, kak vsak lahko dela kar hoče, kak vsak si zasluži vse, da zdaj mislimo, da nam vse to pripada. Brez ničesar, ful se počutimo entitled do vsega, bi samo doma ležali in čakali, da nam svet vse da, zato ker že naš obstoj je poseben. In ja, to mislim, da si jo ljudje ful so obrnili, tako ko njim paše to zadevo, ker ja, si poseben, lahko delaš kar hočeš in ti pripada ogromno, ampak spet živiš v tem svetu, pod temi pravili, pogoji, da moraš pričakovati, oziroma ne, štajerski sejeng, to sem se naučila in mi je kar všeč, brez nič, ni nič. Če boš ti ležal doma, čakaj, da ti mamica pere perilo, zlika, naredi kosilo in potem se boš še jezil na njo, zato ker je trikrat mogla zakričati, da prideš na kosilo, ne pričakovati, da boš overnight millionaire, zato ker boš bral te knjige o zakonu privlačnosti in boš res čutil to in boš vsak večer gledal v svoj vision board in videl Ferrarija in vilo in ne vem kaj. Ne, that's not how this works. If you want anything to work, you've gotta work. Ok, sem se uredila, grem še frizuro si porihtat in se malo še očediti.
In... Se vam javim čez nekaj trenutkov. Kar dost sem se zaklepetala, priznam, da nisem mislila, da toliko. Bom imela kar nekaj dela z editom, zato ker kadar dost govoriš, moraš tudi dost rezati 100 lilih pol ure video. Čeprav, če bi dejansko gledali pol ure video, ker mene tudi be pridbe, da še najbolj bedne videe me pretegne ali pa pred spanjem, kadar gledam 100 lajše zaspim, lahko komod pol ure, 45 minutni panike. Če ste tudi vi taki, dite mi napisati spodaj, pa še nekaj sveka, da se moram vprašati. Če imate kak predlog za kako kremo z SPF-om trenutno, če pa je slučajno za kožo z nepravilnosti, izsušeno kožo z nepravilnostmi, plus z SPF, pa prosim, napišite spodaj, your girl needs help. Tako da je bilo much appreciated. To bo to za ta video. To je look, ki smo ga ustvarili. Tukaj sem nekaj na začetku in vmes vsi izdelki bodo zapisane spodaj. Če ti je bil video všeč, ne pozabi klikati, všeč mi je. Ne pozabi se prijaviti tudi na moj nov kanal Fitz Rose in se vidimo naslednjič, mislim, da kar tam. Čau, čau!